Zapoved je jasna. Ljubi Boga in svojega bližnjega kakor sam sebe. Ampak, a imamo kakšno navodilo, kako pomeni biti ljubeč do svojega bližnjega? A so pri tem kakšne omejitve? A to pomeni, da sem zmeraj samo naivno prijazen do vsakega, ki mi pride mi? Podajam odgovor v dveh korakih. Najprej, da ne bi glih odkrivali tople vode in si izmišljali vprašanj, ki češ, še nikoli niso obstajala. To isto vprašanje imamo v Jezusovem času in to isto vprašanje imamo v Evangeliju. Do Jezusa pride farizej, to imamo v Lukatu 10, ki mu postavi točno to vprašanje. Kdo je zdaj moj bližnji? Ne, se pravi, dokam naj gre moj ljubeč odnos do svojega bližnjega na račun največje zapovedi do Boga in do bližnjega. In Jezus v odgovor pove zgodbo o usmiljenem Samarijanu, torej zgodbo o nekem pač revežu, anonimnem človeku, ki so ga skoraj do smrti pretjapili, in mimo katerega grejo tri ljudje, izmed katerih se samo ta zaden, Samarijan, ki je torej usmiljenja Samarijan, ozre nanj, ga prime in poskrbi za njega. In Jezus ob sklepu te zgodbe vpraša farizeja, kaj se ti zdi? Kdo izmed teh treh je bil bližnji tistemu, ki je padel med razbojnike? Se pravi, Jezus uvaja zelo pomembno razlikovanje, ki je od znotraj, in to je naše notranje razpoloženje. Ko se sprašujemo, dokam naj gre moj ljubeč odnos do svojega bližnjega, ne morem štartati iz tega, da se vprašam, kdo je zdaj moj bližnji. Ne morem jaz od znotraj štartati iz sebe. Ne bom nikamor prišel. Pa bo izmiram same ovire, sami problemi. Prvi korak je, da najprej prestavim svojo temeljno pozornost iz sebe na bližnjega. Tisti, ki me obdajajo, kjere so zdaj njihove potrebe? To je prvi korak. Ampak ta korak, recimo, da potrebuje še en tak mali okvirček, za katerega poglejmo na drug konec Svetega pisma, to je v Staro zavezo. Knjiga Modrosti kot najlepši sad njega, ki je zvest in odprt Božjemu duhu, našteva štiri kreposti, ki so razumnost, pravičnost, srčnost in zmernost. Berem iz knjige. To so štiri kreposti, ki jih lahko zelo dober apliciramo, uporabimo pri tem vprašanju. Dokam gre zdaj moj ljubeč odnos do bližnjega, da ne zapademo v naivnost in po drugi strani, da ne zapademo v neko surovost ali po eno sterilnost. Od štirih vrlin nam pomaga razločevati, kva moram zdaj jaz narediti, zato da bom imel svojega bližnjega, ki je pred mano, zares rad. Razumnost, drugo besedo modrost, ta me uči, da bom razbiral, kaj je resnično dober cilj in da bom skladno s tem dobrim ciljem izbiral tudi naloge. Se pravi, če bom mislil nekoga, ki je lačen, mu ne bom dal kruh direkt, ampak ga bom naučil saditi pšenico, zato da si bo drug let po žetvi naredil moko in iz moke kruh. Druga je pravičnost, se pravi, da dam Bogu, kar mu gre, in da dam svojemu bližnjemu, kar mu gre. Recimo, če se jaz najdem v tujin, pa nimam telefona, vprašam nekoga, da je za mene poklič v hotel mojega prijatelja, karkoli že, mu ne bom dal za to 10 evrov, ampak bom dal 1 evro, zaradi tega, ker je upravil en klic, ki je trajal 1-2 minuti in ima lokalni telefon. Tretja je srčnost ali pa rekel tudi pogum, spravo, to je tista vrlina, ki nam pomaga, da ustrajamo, da smo ustrajni predvsem pri tistih srečanjih z našimi bližnjimi, ki se dogajajo zmeri, v vsakdanjem življenju, kjer ni nič posebenega, nič nenavadnega, ampak gre za srečanje, ki so del vsakdanjega. Spravo, za mene vsak četrtek zjutraj, vsak petek zjutraj grem v rok, imam isto skupino in včas sem je zaspan, včas nisem zaspan, včas sem dobre volje, včas sem slabe volje, včas so otroci pridni, včas so poredni, ampak v končni fazi to ni važno. Jaz moram kot odrasel kristjan in kot odrasel človek trenirati svojo srčnost, zaradi tega, da si rečem, moja naloga je, da se odločim, da sem ljubeč do teh otrok, ki potrebujejo potrditev in ljubezen, tudi če imam je slab dan, tudi če imajo oni slab dan. In v končni fazi je zmernost. Spet, jaz kot župnik imam mnogo priložnosti, ko mi hočejo ljudje izkazati blazne znake hvaležnosti, potrditve, veselja, da sem tukaj, ampak včasih moram biti zmeren. In reči, ok, lepo je, da mi hočete to izkazati, recimo, da mi častite pivo, ampak ok, stvar zmernosti je, da mi častite eno pivo, v redu mi častite dva piva in to je počas to, stvar zmernosti.
Se pravi, evo, to so štiri vrline, ki se mi zdi, da naredijo en okvir tega, kako živeti zdaj svoj ljubeč odnos do svojega bližnjega. Ponovim, razumnost, pravičnost, srčnost in zmernost.